Pa neć, ne znam, rekao, bila slava sreća, ne, naše strane i poznala se nam predstavno. Marko te, kada se jedno pada, jednostavno, nismo imeli rešiti, spokoj se nas pritiskali, odrezali našeg organizatora igre, smo imeli zelo slabe rešite. Obramba je še nekako funkcionirala, oni su dosti točki dali iz kontre, iz teh naših napak. Tudi veliko število napak smo imeli, posledica te njihove agresivne igre. Tako da smo lahko vsem zadovoljeni, da smo kljub slabi igri za vlekli zmago. Prišli ste ob koncu zadnjih dveh minut že do občutnejše prednosti, 8-9 točk. Kaj je bilo potem narobe? Padec v igri? Ma ne vem, ne vem, še sam ne vem. Nekaj nespametnih potez, tistih 5 sekund iz avta nismo uspeli izvesti, ne vem, vleko v našem stilu. Enostavno ne znamo zmaga tekme na miren način. Kaj zdaj naprej, naslednja tekma z Efesom, kaj se lahko pričakuje v gostovanju? Gremo povsem sproščeno tja, lahko si že 100% zagotovimo top 16, tako da bomo mogoče večji pritisk na njih in gremo povsem razbremenjeni tja.